Kaj so hibridni izdelki? Za nas dejansko pomeni, da je hibridni izdelek mesni izdelek, če ima več kot 50% mesnega deleža in pa ostalo nemesni delež. Ja, mene dejansko od malega sem bil že raziskovalec, bom rekel. Vsako stvar sem rad razkopal pa pogledal, kako je narejena. Pri živilih tega ne morem direktno, lahko pa z analizami raziskujemo, kaj se z živili dogaja. Kaj se da še narediti, da izboljšamo tako vse senzorične lastnosti, predvsem pri živilih. Torej, kako zapakirati živilo, da bo hkrati imelo nekaj primarnega, osnovnega, hkrati bo pa tudi nadgrajeno imelo eno dodano vrednost. Mi smatramo že hibridni izdelek to, da je narejen v tem našem primeru iz deleža mesa in pa deleža nemesnih beljakovin in pa drugih sestavin, kot so vlaknine, škrob in podobno. Hibridni mesni izdelki že obstajajo, oziroma to so barjene klobase, hot dog, hrenovka in podobni, in pa paštete, ki jim je dodano zaradi izboljšanja teksturnih in pa ostalih senzoričnih lastnosti tudi rastlinski del. Želimo pa dejansko pogledati, kje so meje dodatka teh rastlinskih delov, torej beljakovin, vlaknin in ostalega z namenom izboljšanja prehranske vrednosti samega izdelka, hkrati pa čim bolj ohraniti na primer okus, aromo in vse ostale lastnosti klasičnega mesnega izdelka. Se pravi, na katedri za tehnologijo mesa in vrednotenje živil pa izvajamo tudi raziskave reformulacije obstoječih suhih fermentiranih izdelkov z rastlinskimi surovinami. Se pravi, tole je primer mesnega izdelka. Imamo suho salamo, kjer smo 30% mesa nadomestili s teksturiranimi sojnimi beljakovinami, ki smo jih predtem ustrezno hidrirali. Zdaj tule lahko vidimo, to gre za takšne koščke. Zdaj v našem receptu smo uporabili 30% zamenjavo. To je tudi eden izmed raziskovalnega načrta, da vidimo v bistvu, koliko odstotkov do katerega odstotka lahko gremo zamenjave. Raziskovali smo 10 do 30, pri čemer smo ugotovili, da je 10 mogoče najbolj smiselna zamenjava, ker pri tem 30% deležu se že v bistvu poznajo te note po soji in marsikaterem potrošniku niso privlačne. Hibridni mesni izdelke najlažje naredimo zamenjavo beljakovin, torej mesnih beljakovin z rastlinskimi. V prvi vrsti je tukaj soja, tudi zaradi cene in pa količine, ki je na trgu. Seveda se razen sojnih beljakovin lahko tudi uporablja grahove beljakovine, krompirjeve beljakovine in pa ostale fižolove beljakovine, torej stročnice so nekako prednjačijo. Seveda pa bi lahko uporabljali tudi druge beljakovine, naprimer beljakovine iz žit in tako naprej. Zdaj lahko vidimo v bistvu različne serije teh suhih salam, ki smo jih izdelali. Vidi se razlika v barvi, naprimer tale je z dodatkom teksturiranih sojnih beljakovin, kjer so ti koščki že vidni tudi čez ovitek. Naprimer tule pri teh pa so v bistvu klasična receptura in pa še naprimer tale pa je 10% zamenjava mesa s teksturiranimi sojnimi beljakovinami. To je sama priprava, najprej se zmelje meso in pa teksturirana soja skupaj z začimbami in pa nitritno soljo. Potem v naslednji fazi pa dodamo še mleto slanino. Potem sledi polnjenje v ovitke ter na koncu, naprimer končni izdelek, še prerez, kjer so vidni v bistvu ti koščki soje na prerezu. Glede na to, da tovrstne hibridne mesne izdelke že uživamo in so na trgu,
s tem, da bi delež rastlinskega materiala se povečal, ne vidim kakšne bistvene spremembe. Seveda je pa na tem področju potrebno še nekaj dela, predvsem na oblikovanju primerne teksture tovrstnih izdelkov. Verjamem, da se lahko tovrstni izdelki v prihodnje v večji meri pojavljajo na policah in bodo tudi zelo kvalitetni.